moja najtežja naloga v okviru mojega ambasadorstva je bilo to, da ko sem jaz postala junior ambasadorka Unicefa, so moji sošolci me začeli bolijati na to temo, ker so mi govorili, da to delam samo za pozornost, da ne bom, da ne bo iz tega nič prišlo, in so samo pač mogoče iz ljubosumja, ampak sem me to zelo prizadelo do take mere, da sem želela minimalno stvari delati za Unicef, ampak potem še s časom ugotovila, da je to v bistvu, da se ne bi smela toliko obremenjevati s tem, kaj drugi mislijo o meni. Mladi so še posebej dovzetni za diskriminacijo, saj pogosto nimajo dovolj informacij o svojih pravicah in to vrstna dejanja dojemajo kot običajna in samoumevna. Medve sva živele vse posod po svetu in sva videli, kako je rasna diskriminacija prisotna v vsakodnevnem življenju. Recimo v Rusiji, takrat, ko je korona, COVID, postala bolj prisotna v vsakodnevnem življenju, so najni azijski prijatelji bili zelo diskriminirani, kot naprimer na metroju. Jih je bilo zelo strah sploh vaniti zato, ker so v Rusiji vsi mislili, da če si iz Azije prenašaš korono in so bili pretepani, včasih so tudi pluvali na njih. Se spomnim, da je bilo, mislim, da moj prvi dan v tisti šoli in en moj sošolc, ki je bil afroameričan, so ga prosili, če se lahko postriže njegovo frizuro, pač afro frizuro, in če ne bi ga izključili iz šole. In to mi je zelo ostalo v spominu, ker potem moji sovrstniki, ki so bili beli, pa so imeli daljše lase, so jih pustili imeti pač frizure, kakršne so želeli, ampak no, pač to je en zelo tak konkreten primer diskriminacije. S pomočjo družbenih omrežij se vidi, kako so mladi več in več vključeni v politiko in v politične razmere. Še posebej omrežja kot Instagram pa TikTok, je vidno, kako se mladi lahko zorganizirajo, kako smo lahko močni, če delamo skupaj. In se začnejo gibanja kot Black Lives Matter ali pa gibanja za LGBTQ community. Tako da mladi so več in več v to vključeni in včasih mislim, da tudi več vejo, kaj je potrebno za družbo, danes kot kakšni starejši. V Sloveniji, ko sva tukaj hodili v šolo, nas niso pravilno izobraževali o nadlegovanju in o tem, kako ga prepoznati, kako ga preprečiti in o različnih vrstih nasilja med mladimi pa nadlegovanja med mladimi. Če se je kaj zgodil, če si bil nadlegovan, nisi povedal nikomor, ker nisi vedel, da je bilo to nadlegovanje, nisi vedel, da je bilo kaj narobe s tem, kako so vrstniki ravnali s sabo. Po podatkih Unicefa iz leta 2018 je bilo 44% mladih, starih od 13 do 15 let, vpletenih v medvrstniško nasilje v šoli ali v njeni okolici. Ko sva prišli v ZDA, sva pa bolj, ker je ZDA kar znana po tem nadlegovanju med mladimi, se misli, in so res aktivno probajo preprečiti to in zmanjšati te odstotke nadlegovanja med mladimi. Smo imeli tedensko seminarje na to temo in je bilo v bistvu zelo uspešno. Če si komu povedal o nadlegovanju, se je nehal. Ker so učitelji nekaj naredili o tem. Potem pa, ko sva prišli v Rusijo, je bilo pa spet isto. Ni bilo toliko pozornosti na nadlegovanju pa nasilje med mladimi, tako da sva, ampak razlika tem je bila, da so še bolj te politične razmere pa pogledi vplivale na to, kako se mladi, v katero družbo je posameznik vključen.
če se je kaj zgodilo in si povedal učiteljem, se ni nič zgodilo, niso ničesar naredili. Že spet, ker ni bilo obravnavan, kot da je bilo to pravo nadlegovanje. Če ni bilo fizično, ni štel. Jaz sem sicer bila rojena v zelo privilegirano družino, ker sem bela in moja družina je v dosti dobrem stanju. Tako da ne morem glih reči, kakšen svet bi vsi mladi hoteli, ampak kar lahko rečem je, da bi to bil en svet, kjer otroci ne vidimo vseh teh problemov, ki so narejeni zaradi odraslih. Ena od teh otrokovih pravic, ki mi je vedno ostala v spominu, ki jo imam vedno pred sabo, ko razlagam o takih področjih, je ta, da smo vsi otroci enaki in da smo vsi ljudje enako vredni. In se mi zdi, da prav ta pravica je baza za svet, ki bi bil idealen za vse ljudi, ne glede na to, kakšne rase, kakšne vere, kakšne nacionalnosti smo rojeni. Vabljeni, da nam teme, o katerih si bi na skitu več želeli slišati v prihodnosti, predlagate na družbenih omrežjih.